Če kdo zazna potrebo ljudi, če kdo rad priskoči na pomoč ljudem v stiski, so to borovniški gasilci. In tudi tokrat so vzeli stvar v svoje roke. Prevzeli so pobudo in organizirali koncert, ki ga nestrpno pričakujemo. Začetek večera bomo namenili njim, saj je danes tudi zanje prav poseben večer. Zavarovalnica Triglav bo del finančnih sredstev, ki jih namenja za poslovna novoletna darila, znova razpršila po vsej Sloveniji in podprla več kot 30 preventivnih projektov. Med izbranimi projekti v okviru novoletne preventivne akcije Za boljši jutri, s katero želijo v Triglavu prispevati k ozaveščanju ter zmanjševanju nevarnosti in potencialnih nezgod, je tudi projekt prostovoljnega gasilskega društva Borovnica, nakup nove gasilske zaščitne opreme. Na oder vabim predsednico društva gospo Sašo Mevec Pušnik ter poveljnika društva Jako Mihilca in direktorja območne enote Ljubljana zavarovalnice Triglav gospoda Aleša Klement, da podeli bon društvu. Izkoriščam priložnost pred predajo bona, nekako vsemu po tem, kar je že voditeljca povedala, dodam samo še eno misel. Ko smo se odločali, komu podeliti ta preventivna sredstva, je bila odločitev, da to podelimo gasilcem, razmeroma enostavno. Pripričani smo namreč, da gasilci na ta način pridobljena sredstva zelo lepo oplemenitijo. In na ta način seveda dodajo to dodano vrednost za okolje, v katerem delujejo. In pa samo še en stavek, da ne bom predolg. Vsem skupaj bi v teh prihodnih dneh zaželil čim lepšega praznovanja in pa srečno, zdravo in predvsem varno leto 2016. Zdaj pa prosim še namestnike predsednice in poveljnika, da pridejo na oder, da bodo posneli eno skupno spominsko fotografijo ob za njih prav posebnem dogodku. Izkoristim priliko, da se zahvalim zavarovalnici Triglav in pa seveda vsem vam obiskovalcem, da ste se odložili v tako velikem številu, čaka nas lep večer. Želim pa vam tudi iz naše strani in strani PG Borovnica lepe praznike in pa varno 2016. V tem prihajajočem letu se tudi lahko zanesti na nas, tako kot do zdaj vedno. Hvala, ker ste si vzeli čas za drobne stvari in za dobre ljudi. Hvala, ker imate radi domačo glasbo. Hvala, ker se še znate veseliti lepih stvari. In dragi fantje z vseh vetrov, hvala tudi vam, ker niste prenehali ustvarjati in delite ljubezen do slovenske zemlje, slovenskih deklet in žena, ter do slovenske pesmi z nami. Naj še dolgo zvenijo vaši glasovi in inštrumenti, naj se še dolgo slišijo te domače viže! Oh,
Mislim, da vam pripada še ena